veliko stvari. Predvsem v tem trenutku, ker letos preznamo 20 let, odkar smo odprli podjetje Real Security, na ves ta čas, na izzive, na uspehe, na organizacijo poslovanja podjetja. Po drugi strani pa glede na današnji čas, tudi na nove izzive, ki prihajajo, energetsko krizo, kako se bo to odražalo pri samem poslovanju našega podjetja, čeprav smo računalniško podjetje, poslovne načrte, delo za sodelavci, naša konferenca, ki jo vsako leto organiziramo. Dejansko bi lahko našteval 2 uri o tem, na kaj vse pomislim v zvezi s poslovanjem. Ampak mislim v glavnem na odnose z sodelavci v podjetju, z strankami, z našimi načrti, ki jih izvajamo, z šolanji, z prenosom znanja, z financiranjem raznih projektov, z izzivi, ki jih prinaša naslednje obdobje. V glavnem, kar ena velika količina informacij in vsega, ki je treba spraviti ven koncept, da bo delovalo še naprej, tako deluje do zdaj. Kako bi se opisal? Kot radovednega? Kot ambicioznega? Kot človeka, ki vedno naredi to, kar si zastavil v življenju. Torej, tudi če obljubimo kaj ali nekaj planiramo, stremim k temu, da to tudi naredimo, tako kot smo se dogovorili. Kakšen svet? Izkoristi vsako minuto svojega časa, druži se z pozitivnimi ljudmi, veliko beri, ne pozabi na družino in prijatelje, obkroži se z ljudmi, ki so podobno misleči kot ti in ki so ti sposobni slediti. Svojega idealnega sodelavca ali sodelavce. Stremimo k temu, da v naše podjetje pritegnemo ljudi, ki so podobno misleči kot mi, ki so predvsem zanesljivi, ki imajo veliko znanja na področju, na katerem delamo, ki se znajo vklopiti v naše polje, ki je zelo specifično, in ki znajo na drugi strani tudi dihati življenje. So sproščeni in so lahko del te naše ekipe. Ja, drugače se ne bi mogel odločiti. Saj sem podjetje samo ustanovil z gospodom Šalamonom, ki je naš tehnični direktor, tako da mi ni ostalo drugega. Mislim, da je zelo pomembno. Vodja mora biti, naj si bo to podjetje, neka druga organizacija, društvo, kakorkoli, mora biti na nek način oče, vizionar, tisti, ki mu njegovi zaposleni in sodelavci zaupajo, sledijo, vedo, da jih ne bo pustil na cedilu, nekoga, ki zna dobro planirati in videti nekaj korakov naprej, pa tudi nekoga, ki zna recimo dopoldan priti do sodelavcev, jih lepo pozdraviti, jih poprašati, kako se počutijo, prisluhniti tudi njihovim problemom. Skratka, nekoga, ki ni samo nekdo, ki delegira poslovanje podjetju, ampak človeka, ki zna povezovati ekipo, somišljenike, pa tudi stranke in partnerje. Ko smo prej ravno govorili o ljudeh, ne?
Mislim, da so v naši panogi največji izzivi ravno v ljudeh. Naša dejavnost je zelo specifična, saj se ukvarjamo z elektronsko varnostjo in zelo, zelo težko, recimo, dobimo že eno vrsto izučenih ljudi na tem področju, tako da najprej imamo problem najti nekoga, ki bi ga krasilo znanje, ki je potrebno za upravljanje dela pri nas. Drugič pa smo tudi zelo specifična ekipa ljudi, ki ima svoje, bom rekel, navade druženja, samega dihanja podjetja, bom rekel, pri nas je malo drugače kot v nekih klasičnih organizacijah. Jaz dejansko nisem nek direktor, ki bi hodil od ljudi do ljudi, pa jim težil, po domače povedano, ampak bolj gledam, da je nastaja neka kultura, neko vzdušje, ki na koncu vedno prinese boljše rezultate, bom rekel. Podjetje letos praznuje 20 let. To pomeni, da smo že zelo dolgo na trgu. Vedno je podjetje imelo vlogo nekega vizionarja in organizacije, ki je na slovenski in tudi širši trg, ki ga pokrivamo, prinašalo znanje iz tujine, torej dobre prakse, case studije, recimo ene rešitve, ki se prinašno uporablja, torej vedno je pripomoglo k temu, da je lajšalo poslovanje podjetij. Sploh v teh časih, ki smo zdaj, vemo, da je geopolitična situacija zelo napeta, energetska kriza je, ob vsem tem pa prihaja do novega pojava, to pomeni, da se recimo tudi same države pripravljajo na varovanje podatkov in teh kibernetskih napadov, saj je to tudi ena od strategij, ki jih uporabljajo določene države, tako imenovani nation state hackeri napade, recimo samo infrastruktura, ako si pogledamo, kaj se dogaja v Ukrajini, da recimo en nivo vojskovanja je temu pravijo nov nivo vojskovanja, so tudi napadi preko digitalnih medijev, torej preko interneta, uničevanje komunikacijskih poti, tako da naše delo v prihodnje bo potem takem seveda pa vsem, kaj se dogaja, vedno bolj pomembno. Podatki so zelo pomembni za podjetja, tudi nadzor nad informacijami je zelo pomemben. Danes se vse digitalizira, vemo, da največ prihaja, v zadnjem času prihaja na zelo pomembna infrastrukturna podjetja, torej na elektrodistribucijska podjetja, napadi se dogajajo tudi na zdravstvene ustanove, banke, v bistvu vitalne elemente neke družbe, ne, in tukaj je naša funkcija vedno bolj vidna, saj za našim znanjem in pa tudi za rešitvami, ki jih ponujamo, ne, skrbimo ravno, da preprečujemo te napade, kar na nek način zagotavlja podjetje nemoteno poslovanje, ki ga pa vsi danes potrebujemo. Zakaj? Zato, ker preprosto nudimo marsikatero možnost napredovanja v poklicni karieri. Zato, ker je okolje, v katerem ljudi dela pri nas, zelo stimulativno, sproščeno, prijateljsko in pa zaradi tega, ker človek, ki bo prišel delati k nam, bo videl, da je dejansko lahko v življenju stori nekaj zelo pozitivnega za družbo. Saj ne nazadnje, ne samo, da delamo v velikih projektih, pomagamo inštitucijam, podjetjem, ampak tudi skrbimo za dobrobit družbe. Vsako leto na naši konferenci RISK, recimo, organiziramo dobrodelno dražbo za tri organizacije, katerim pomagamo, velikokrat pomagamo tudi kakšnim mlajšim športnim skupinam, ljudem, ki potrebujejo pomoč, recimo socialno, imamo tudi nek fond, ki ga dajemo, recimo socialno ogroženim podjetjem, en vrtec v
financiramo oziroma doniramo sredstva. Tako da tukaj v tem podjetju bojo lahko mladi kadri videli, da ni samo priti v službo, dobiti plače in oditi ob 4 domov, ampak da je to kot neka druga družina. In zato se ljudje pri nas tudi dobro počutijo in zato vleče v bistvu mlade, dobre kadre k nam.